Pa še tretje sporočilo, morda, ki ga tale knjiga omenja, to je pa moralni zemljevid oziroma Bilba, ne? Oziroma ne zdi se mi prav, ne? Tukaj pa mogoče tudi ena taka osrednja stvar, ki se je zgodila v podzemlju. Morda ali pa še kaj drugega bosta dodala. Torej, vse se vrti okrog prstana. Ta prstan, seveda, spet si lahko vsak razlaga po svoje, zakaj gre, ampak takrat bi lahko poznavalci oziroma tisti, ki ste prebrali, veste, da je ta prstan imel Golum, takrat bi lahko Goluma ubil, pa ga Bilbo ni ubil. In to se mi zdi kar ena taka ključna stvar, ključno sporočilo, ki se povezuje tudi s krščanstvom. Kako gledata sama dva na to? Pater Primož. Ja, sej, recimo, to je samo, se mi zdi, eden od primerov, ki kaže na to, kaj je želel, recimo, Tolkien ravno z likom Bilba povedati. Mi je všeč to, da si izpostavil, pač, da se tudi Tolkien prepoznava kot hobit. Ja. Ker se mi zdi, da če pogledamo, recimo, celo zgodbo v knjigi Hobbit, nekako je videti, da Bilbo pravzaprav večkrat je znotraj te druščine tisti, ki na nek način korigira, ki ima ki je skoraj kot, ne vem, če je to zdaj čisto prava prispodoba, ampak skoraj kot en božji glas, skoraj kot ena vest, ki korigira ravnanje, recimo, prej je bilo omenjeno Thorin, Hrastoščit, kot vodja te druščine, zakoniti dedič tega kraljestva pod samotno goro, ki ga je potem ta zmaj Smaug prevzel. Ampak v začetku zgodbe, v začetku knjige, je Thorin predstavljen kot en zelo plemenit vodja. Ena avtoriteta. Avtoriteta v tem smislu, pač, teh 11 drugih škratov, ki je pripravljenih pač iti z njima, rečejo, glej, pač, zate do konca, v smrt. Samo pokorni. Samo pokorni v tem smislu, ampak svobodno, v tem smislu si je res pridobil njihovo naklonjenost, in ga gledati potem, kako ga pohlep s časoma spreminja, in Bilbo kot tisti, ki pa ostaja na nek način, če Thorina vedno bolj krivi, vedno bolj vleče, je Bilbo tisti, ki kaže, kje je pa pot naravnost, kje je pa prava pot. Ja, oziroma iz malo zapečkarskega v bistvu raste nekdo, ki ima najboljši moralni kompas, tako, ja. Bi temu rekli. Ja, ja. No, to je ta moralni kompas. Tudi pri tem dogodku na koncu, že ko so zmaja usmrtili in je potem vprašanje tega zaklada, kdo ga bo dobil, je pravične delitve, oziroma je Hobbit oziroma Bilbo odigral eno tako ključno, lahko bi rekli, prevarantsko vlogo, ampak ravno zato. Ker se mu ne zdi prav. Ja, ker se mu ne zdi prav, ja. Ja, tako kot tudi izkaže Golumu sočutje in ga takrat tam v jami ne ubije, čeprav bi bila to najbolj enostavna rešitev. On je imel nataknjen prstan, bil je neviden, kar je moč tega prstana tudi, in bi se lahko rešil iz jame, ampak presodi, da ne, in v bistvu, če bi on to naredil, bi on postal novi Golum. Torej, tukaj je ta svobodna volja in Bilbo bi lahko postal tak, kot je Golum, pa ni, ker se je odločil za sočutno pot. In ta sočutna pot se je potem še zelo zapletala v Gospodarju prstanov, kjer je Golum tudi še kar aktiven in igra praktično svojo vlogo. Praktično do konca. Vprašanje, kako bi se... Ampak tudi do njega je Frodo sočuten. Ja. Ve, da si ne zasluži ta stvor prav zares sočutja, oziroma ves čas je nekako razpet tem, a ga napoditi ali ne, oziroma njegov prijatelj samo. Ima tudi to dilemo. Ampak na koncu je Golum tisti, ki pač... Ja. Tragično sicer, ampak izpelje ta načrt
boja dobrega proti zlu, a ne? Do konca. Sicer, kot rečeno, pač tragično, ne? Ampak tudi v trenutku, ko se pokaže, recimo, da niti Frodo več ne more narediti tistega zadnjega koraka. Ne? Ja, v bistvu Frodo kot dober lik ni zmožen odvreči prstana, kjer mu prav pride Golum kot slab lik, ki tragično s prstanom pade v lavo. Vprašanje, če ne bi Frodo postal lahko tudi nov Golum. Torej Frodo je podoben Bilbu. Tako je. In ta stričeva, ne, se pravi Bilbovo usmiljenje na nek način, ne, ima zelo, zelo daljnosežne posledice. Tako.